Pot je začrtana, luči so usmerjene v cilj, kamera je nastavljena. Začnimo to veliko avanturo. Luči, kamera, akcija. No, tukaj se potovanje zame šele res začne. Veliko kilometrov sam na cesti v ekstremnih razmerah. Tu pa tudi za mene malo smok v grlu, moram popraviti svoje. Slaba vidljivost, slabe vremenske razmere, promet, mraz, zima. Zadnje 2 meseca sem se pripravljal v kombi na ta odhod. Pripravljal sem se sam mentalno, da bom mogel biti toliko časa sam, da bom mogel poskrbeti za določene stvari, da bom mogel razmišljati izven okvirjev. En dan ne more biti brez, da bi težave, groze. Ok, moram zdaj to nehati snemati, ker to pa zdaj več ni hec. Ljudi se sprašuje, zakaj to pot opraviti po zimi, februarja pa januarja, ko so razmere najslabše, ko je najbolj mrzlo. In sem zdaj pa že kar konkretno utrujen in v teh situacijah zdaj se počasi pa začnejo delati že neumne napake. Zame je to izziv, ker pot poleti lahko opravi kdorkoli. Jaz pa rad vidim naravo v tej čist drugi podobi, ki jo večina ljudi ne bo nikoli videla. Je bilo pa ponoč samo -16. Dobesedno na koncu sveta, še 70 km do Nordkapa, sem pa ravno kar prevozil svoj 4000 km na tej poti. Ampak tle je pa res čista divjina. Je bilo pa po noč -21 stopinj tukaj gor, pa veter je pihal 61 na uro. Zdaj smo se pelali tle po cesti do Alte in pogledam gor na neb. Wow, le kakšna aurora. Oh my god, crazy. Zdaj, ko imam veliko kilometrov sam, imam čas razmišljati. Na takih potovanjih največ zveš o samu sebi, pa o ljudeh, ki te obkrožajo, pa o svetu, v katerem živimo. Končno je prišel ta trenutek, ko lahko začnem nabirati kilometre, in sicer 10 000 kilometrov v mesecu pa pol, 14 držav mislim prevoziti in vrnem se na domačo ulico šele, ko vse to naredim. Zdaj mi je ratal skoraj do severa Slovaške prideti, že na mejo s Poljsko, ampak ker se mi nikamor ne mudi, ker sem v bistvu prišel dlje, kakor sem mislil, da bom prišel, se bom tle nek sparkiral v tem mestu, pa bom tle noč prespal. Ok, mislim, da bo ta plec tle v redu, sicer ni splužen. Evo, 700 km za mano. Zdaj sem glih na meji med Slovaško pa Poljsko, v bistvu meja je tle dol v bistvu 100 metrov, tako da spim že na poljski strani. Jaz grem spat, mi se vidimo pa zjutraj. Jaz bi res priporočil vsakmu, da si vsaj enkrat v življenju vzame 2 dni cajta in se sam usede v avto in sam začne se voziti, pa razmišljati, pa biti sam s sabo. To je tako osvobodajoče, odprta cesta, sam s sabo, kakšen dober podcast, dobra muzika, pa sam špura.
O tem potovanju razmišljam že od leta 2021, ker sem prvič probal to narediti. Mi ni dal miru, da ne bi probal še enkrat. Zdaj so stvari malo drugačne, ker se mi pridružita še Zala pa Benjamin. In to je pravi test, kaj lahko zdržiš, kaj lahko preživiš, koliko si odporen na vplive, koliko si vzdržljiv, kako funkcioniraš kot družina. Ker sem pa zdaj popularen na Instagramu, pa še nikoli nisem bil. Nič, dajmo narediti za jesti. Drugače na poti bom probal, oziroma probam jesti čim bolj zdravo, zato ker zelo hitro te zanese na bencinsko postajo, kjer ješ pol nezdravo hrano, pa si kupuješ cukor in podobne stvari. Drugače sem si pa dosti slabo tole organiziral. Glih mi je Varšave bom padel ob največji prometni konici. Bi bilo boljše, da bi malo prej ali pa malo kasneje. Upam, da ne bo prevelikih zastojev. Drugače je pa Varšava glavno mesto Poljske in ima skoraj 2 milijona ljudi. Je pa 7. največje mesto v Evropski uniji. Polka enkrat, ko potuješ, ti je kar malo žal, da nisi zgodovine pa geografije v srednji šoli ali pa v osnovni šoli sledil. To se absolutno nikamor ne premakne. Ta mest pa je zabit. Evo, sem se ustavil, sem se odločil, da danes ne bom več vozil. Prvo, kamor se mi ne mudi. Drugo, ni varen voziti utrujen. Ura je sicer 6. Mislil sem voziti do 9, 10 po originalnem planu, ampak bom kar klele tole počivališče oklical za svoj dom danes. Ok, let's go! Saj to. Kaj bo današnji dan prinesel, a? A ni to the best? Ker nimam pojma, kje bom prstal, kva bom delal. Zdaj se približujem eni točki v Evropi, ki se imenuje Suwałki Gap oziroma Suwałkieva ožina, oziroma sploh ne znam slovensko prevesti. In to je najkrajša točka med rusko enklavo Kaliningrad in Belorusijo. In za to ožino pravijo, da je najbolj strateško pomembna, če bi slučajno kdaj prišlo do vojne med NATO-om in Rusijo, ker če bi to ožino Belorusija in Rusija zaprla, bi bila Litva, Latva, Estonija čisto odrezana od Evropske unije, oziroma lahko bi prišla samo še čez morje na Finsko. Grem pa zdajle pogledat nekaj zelo zanimivega, sam imam še par kilometrov do tja.
In sicer, da se ne bo stinjam sam vozila, greva pogledat tromejo med Rusijo, Litvo pa Poljsko. No evo, za tole ograjo je pa uradno rusko ozemlje. Pa grejo meni ti ograje pa te vojne brezpotrebne na živce, še posebej med slovanskimi narodi, ki smo vsi Slovanijani veliki bratje. Pol pa takole, žica na žico, mi ne smemo tja, oni ne smejo sem. A ni grozen. Pejt sem, pejt Tini, pejt. Nova nalepkica. 6. država na poti. Tale obvoz mi je pot podaljšal za 1-2 ure, ampak to je čar potovanja z avtodomom. Malo zavijaš dol s poti, tam, ko si mislil iti, pa si kakšno novo stvar pogledaš, pa če ne ujameš roka, pa pač prespiš, kjer prespiš. Moram pa res začeti delati malo večje razdalje, ker danes spet nikamor nisem prišel. Namesto da bi naredil 700 km, sem jih naredil samo 400. Zvečer nisem mogel spati in sva vozila do 2 zjutraj in sva prišla čisto do Baltskega morja. Zraven mene je glih kar parkirala policija, pa ne vem, a me bojo pregnali, mogoče prepovedam tukaj spati. Ne izgleda, da bi preganjali ljudi, ampak samo da sta neko pauzo imata. Ravnokar sem prišel čez mejo z Estonijo, zdaj imam pa še 250 km do glavnega mesta Estonije, ki je Tallinn. Tam bom šel na trajekt. Drugače, hočeš priti na Norveško oziroma boljša pot do Skandinavije je, če greš čez Nemčijo, Dansko, Švedsko. Ampak meni je ta pot čez Litvo, Latvo, Estonijo ful bolj pri srcu, ker je lepša narava, niso dolgočasne avtoceste, več stvari imaš za videti, lahko se peleš zraven Baltskega morja, res mi je všeč. Res pa je, da se dobra avtocesta že na Poljskem konča in pol imaš po hitrih cestah za voziti 800 km vsega skupaj, preden prideš do Tallinna, pa še, če greš po tej poti, greš čez Helsinke in Helsinki so meni ful lepo mesto, eno ljubših mest. Sicer nikoli ne bi v življenju živel nikjer drugje v Sloveniji, razen mogoče bi živel v Helsinki. Evo ga, Tallinn, glavno mesto Estonije. Zdaj idem pa dol čist spoden del tega mesta, tam, kjer so trajekti. Tam bom pustil avto, pa grem pa na kosilo z 2 prijatelji, pol grem pa na trajekt zvečer. Hello, salmon. Thank you very much. Bye. Ok, pojmo raziskati malo tole ladjo. Imamo zdaj 2 ure cajta, to traja trajekt.
ko se pa peljemo na plac, vam pa lahko povem eno zgodbo, pa mogoče ne bom povedal glih tako, kot bi jo mogel. Ampak leta 91, oziroma se mi zdi, že 30 let nazaj od tega, je trajekt, ki je izplul v Talinu in je šel v Stockholm, doživel brodolom in takrat je umrlo 850 ljudi. In to je največja ladijska nesreča po Titaniku in še danes se ne bi vedeli, kaj je uradna razlaga tega. Eni pravijo, da je bila ruska podmornica, eni pravijo, da je bilo slabo vreme. Imate pa ta dokumentarc o temu na Netflixu, pa si ga lahko pogledate, če vas kaj zanima o tej nesreči. Midva sva se fejst naspala, ura je v bistvu 10 zjutraj, ko sva se šele zbudila. Sva šla zdaj na en kratek sprehod tele po mestu, po centru Helsinkov. Mi je pa ful všeč pri teh Fincih, ne glede na to, kakšno vreme je, oni laufajo zunaj, se pogovarjajo, se zabavajo. Tako ful v redu, to sem že nazadnje opazil, ko sem bil tukaj. Se pa že dosti pozna, da smo že dosti severno in da je bolj krajši dan, ker je bilo skoraj do 9 temno. In tudi zdaj ni nekaj pretirano svetlo, razen na kameri vi to malo drugače vidite, ker kamera bolj osvetli. Tako da mi greva zdaj še malo na sprehod, malo se razgledati. Pogreva pa za volan. Zdaj pa bon voyage, nekaj tazga. No evo, zdaj sem se prebil ven iz Helsinkov in tukaj pa že malo zgleda, kot da smo prišli na mraz. Poglej, je že sneg. Glej, tokle so kar ledene sveče iz tega, oziroma kar taki ledeni slapovi tle dol gledajo. Zdaj ura je 8:30, pa še ni svetlo čisto zunaj. Se pa tamle dol že dela sončni vzhod. Zdaj grem na pot. Imam danes še zadnjih 600 km za prevoziti do Rovaniemija. Zala pa Benjamin prideta jutri, tako da imam še zadnji push za narediti. Danes upam, da pridem zvečer vsaj blizu Rovaniemija, da si pa lahko jutri cel dan na izi dam. Kakšen lep sončni vzhod, čudovito. No evo, ura je 9:30 in sonce vzhaja tukaj na Finskem. Tell me what it feels like to let go of everything you thought you'd ever known. All of the promises they broke. Tell me what it feels like to let go. Tell me what it feels like to break free, when all of the things you thought you needed, they turn into dust and make believe. Tell me what it feels. Dobrodošli v moji dnevni sobi. Sneg me še včeraj. Bon appetit. Ristorante alla David.
Koliko ene vode, ej. Hvala vam povem. Neč preveč razmišljati, sam pejte. Bomo zdaj prideti vsaj do Ouluja. Oulu je mesto, ki bo prvi stik z Baltskim morjem spet za nas nazaj. In sicer, če si predstavljate, gremo iz Helsinkov čez celo celino in pol pridemo na zgornji del, ne vem, kako se ta zaliv imenuje, v glavnem Baltsko morje. In potem čist malo po obali Baltskega morja in potem gremo gor, spet nazaj na celino, v najbolj hladen del Finske, oziroma en najhladnejših delov Evrope, ki se imenuje Lapland, in tam je temperatura tudi do -40 stopinj Celzija. Na zadnje, ko sem bil tukaj, je bilo -38, tako da upamo, da bomo podrli rekord in bomo spali na -40. Danes bo pa fejst mrzla noč. Čutim v kosteh. Ok, zdaj imam pa eno težavo, in sicer Webasto mi kaže E08 napako, kar pomeni, da ne bi bilo premalo goriva. Moj največji strah je, da bi bilo karkoli narobe z Webastom oziroma z gretjem in pol ne bi bilo gretje v kombiju. In to me od vseh stvari najbolj skrbi. Kaj se kaj dogaja? Jo, en dan ne more biti brez, da bi težave, ej. Groze. Well, this is fun. Nafta je tekoča, se pravi nafta ni zmrznjena. Pumpa dela, ki potiska naprej. What the F, kaj je pol narobe? Šajse. Čist sem usran. Ok, moram zdaj to nehati snemati, ker to pa zdaj več ni hec. Dobro jutro. Jaz sem do 2 zjutraj probal razrešiti težavo z grelcem. Prepucal sem vse linije, zamenil svečko v grelcu, razstavil grelc, pogledal, če je karkoli noter narobe, je vse v redu. Edina stvar, ki mislim, da zna biti težava, je pumpa. Zdaj, kle dobesedno 5 km stran je trgovina, ki to prodaja. Počakam do 8 zjutraj. Pa grem kupiti pumpo oziroma kar cel komplet Webasta. Vzunaj je -17 stopinj. Sicer naju ni absolutno nič zeblo, ker sva vsem pripravljena, oziroma sem se pripravil na take scenarije, da se to zna zgoditi. Imamo spalno vrečo za -10, pa imamo grelno podlogo v posli. In sem prižgal podlogo, spalno vrečo in sem bil dobesedno v gatah. Zdajle sem zjutraj sem malo avto zalaufal, da se še malo notranjost segreje. Tako da noč je bila samo kratka, ni bila pa mrzla. Je pa to, da se mi je malo teli dnevi brez spanja, so se mi malo naložili. In sem zdaj pa že kar konkretno utrujen. In v teh situacijah zdaj se počasi pa začnejo delati že neumne napake. Človek ne razmišlja več trezno. Tako da jaz resnično upam, da zamenjam pumpo, oziroma tudi če zamenjam cel Webast, to mi ne bo vzelo več kot pol ure. In potem grem lahko počivati do večera, ko pride ta moje 2 z letalom. Okay, zdaj pa da najdem polico. Na internetu piše celo, na kateri policiji je Webasta v tej štacuni. Evo ga, genau, ista cena kot v Sloveniji. Perfect, 5 kW. Zdaj, ko sem narobe avto parkiral, zgleda se jih tako parkira. Jaz sem ga tako, dobro, ajde, sej grem. Ampak drugače pa je jutranji zarja, a? Poglej to lepe barve. Človek kar ne more biti slabe vole, kad tole gledam. Zrihtali smo, pumpica je bila kriva. Takoj, ko sem pumpico novo dal, je z prve užgal. Ampak sem za vsak slučaj zamenil kar cel Webasto, pa pumpo, pa cevi. Vse sem dal novo. Evo, midva s Tinjem, fino, malo toplo spet nazaj. Glih ta prav cajt, ker danes preletijo moji. Jaz moram narediti pa človeka samega iz sebe, ker smrdim po nafti in sem čist umazan. Tako da najprej grem tuš najdet. Thank you, bye. Zdaj se pa spet kot človek počutim. Nač, pejmo. Še 100 km imam do letališča, na kjer ga prestaneta Zala pa Benjamin, danes ob 9 zvečer.
Do takrat upam pa, da se bom malo spočil, ker zdaj mi pa res že malo, že prej mi je primanjkovalo spanja, zdaj mi ga pa nasploh primanjkuje. Sem pa že na svojem 3073 kilometru. Te kilometri zahtevajo pa že kar malo vzdržljivosti pa trdne volje človeka, da pride na cilj. Evo ga, Rovaniemi, največje evropsko mesto po površini, katero zavzema, sicer ima pa 66 000 prebivalcev in je najbolj znano po Božičku, ker tukaj je uradno domovanje Božička. Rovaniemi letno obišče 1 200 000 ljudi in že kar malo težko handlajo to veliko turistov, večina z njih pa pride z letalom, ker imajo svoje letališče. Je pa tukaj najnižja zabeležena temperatura -38 stopinj leta 1998. Je pa isti dan v okoliških vremenskih postajah bilo zabeležena temperatura -47 stopinj Celzija. Rovaniemi se nahaja v območju tako imenovanem Lapland, se imenuje, in to je eno izmed najbolj mrzlih območij v Evropi. Tukaj je povprečna letna temperatura 0,9 stopinje Celzija. Sneg pa se obdrži na tleh več kot 180 dni na leto. To tukaj je uradno domovanje Božička in v tisti hiši tamle za mano noter lahko spoznaš čista pravega Božička. Mi smo bili že včeraj tam, je kar malo vrsta, da ga spoznaš, ker veliko ljudi iz celega sveta pride sem. In se lahko slikaš z njemu, se pa tukaj uradno začne tudi arktični obroč. To je navidezna meja na zemljevidu, ki ta arktično območje loči od večino sveta. In tale črta, kjer bom zdaj prestopil, tele stebre, ki vidite tukaj, tukaj se začne arktični obroč. Mi danes zapuščamo Rovaniemi in gremo še bolj severno v smeri Norveške. Gremo pa danes, upam, da je prvi postanek v Inarju, ki je 300 km severneje od tukaj. Mi je pa že brada zmrznila. Madonna je mrzlo. Po 3 urah vožnje čez tole čudovito pokrajino smo prišli v Levi, kjer bomo obiskali en tak začaran gozd. In sicer je gozd osvetljen s tako posebno osvetlitvijo in to si gremo zdaj pogledati. To je kot nek park skandinavske mitologije. Tukaj ti lahko čarovnice in čarovniki in šamani berejo iz starodavnih run. Lahko vidiš, kako je izgledalo mesto, nordijsko včas, in vse je ful lepo osvetljeno v različnih barvah. Ta avantura vas stane 20 € posebej, otroci imajo zastonj, se pa toplo oblečete, če boste šli v zimskem času, ker je mrzlo, kar pri norcah. Je okoli -25 stopinj trenutno. Zdaj pa naredimo ta večer še malo bolj magičen. Sem pa glih kar dobil obvestilo na telefon, da se bo aurora pokazala v naslednji uri, tako da gremo na en krajši aurora hunt.
40 km v tisto smer je Norveška in tja gremo danes. Danes smo se zbudili na tej čudoviti lokaciji, sred finske divjine, skoraj na finsko-norveški meji. Smo pa včeraj kar hitro upali nad iskanjem aurore, ampak smo tukaj še 3 tedne, tako da brez skrbi jo bomo še videli. Danes gremo pa naprej, proti Norveški. Beni, poglej sončni vzhod, dej. Kako hitro se je vreme spremenil tik pred Norveško. Iz tega, da je bilo popolnoma sončno, do tega, da je popolna megla, je bilo v 2 kilometrih. Zdaj se potovalna hitrost spremeni iz 80 na 50 km/h, imamo pa še 1 kilometer do norveške meje. Ne vem pa čisto točno, če je tam kontrola, če rabijo pasu še videti, ker se mi zdi, da Norveška ni v Evropski uniji. Norveška, 9. država na naši poti, se je pa vreme spremenilo nenormalno. Na Finskem še par kilometrov nazaj je bilo popolnoma jasno vreme. Tle je pa megla in oblaki. Temperatura trenutno je pa minus 19,5 stopinj. Je bilo pa danes najmrzleje minus 26 stopinj. Tole je območje čiste divjine. Tle ni mesta 500 km v nobeno smer. Je pa tukaj ogromno znakov, da skačejo jeleni in losi kar čez cesto, tako da moramo paziti, da kakšnega ne povozimo. Sem pa nazadnje, ko sem bil tukaj, videl veliko povoženih jelenov. Danes bomo spali pa že na Norveškem, gor na eni planoti in upamo, da bomo danes videli auroro. Napoved je zelo dobra, jasno je, vid se daleč naokoli, tako da upam, da je pa danes ta prav dan, ko to vidimo. Rokavičke? Ne rabiš. Včeraj zvečer mi je spominska kartica bila polna, pa nisem mogel več snemati, dokler nisem posnetka umaknil ven iz kartice. Ampak smo cel večer preživeli tlele v tejle divjini. Po tistem klancu smo se drajsali 100krat gor pa dol, pa neke luknje sva z Benijem kopala. Je bilo pa po noč samo minus 16, tako da danes je bila kar relativno topla noč. Ampak glej to, kakšen je kabel od avta rato. Tukaj pa tukaj zlomamo pa tole škatlo zadnji, kar za skrinjo. Tukaj imamo led pa za airfryer tele rolice. Kako je avto zamrznil, čisto
Čisto vse je ledeno. Zdaj veliko vas sprašuje, kaj so to za eni nosilci na zadnji na vratih. To so nosilci, ki sem jaz soustanovitelj enega startupa, ki smo jih začeli delati. In sicer posebnost teh nosilcev je, da ni treba zato, da jih montiraš ene luknje zvrtati. Ene luknje ne rabiš zvrtati v vrata, ker se gor in spodaj pritrdijo, se stisnejo skupaj v vrata in jih lahko natakneš in snameš v 5 minutah in jih daš gor samo v potrebi. Daš pa lahko na te nosilce karkoli, takele škatle, nosilce za gume, nosilce za smuči, pol daš lahko nosilce za kolesa, karkoli lahko obesiš na to, brez da zvrtaš eno luknjo. Pa imaš pa še milijon takih lukenc noter, ki lahko karkoli prehaklaš, pa seveda imaš še štenge, da lahko na streho sprezaš. Zdaj pa še ena stvar, ki jo moram narediti, preden štartamo, je pa, da se moramo odločiti, po kateri cesti bomo šli. Zdaj smo glih na križišču, v tisto smer se gre v smeri enega večjega mesta, ki se imenuje Alta, v tisto smer se gre pa v malo večjo dolino, ampak se pride na Nordkap iz druge strani. Zdaj imam kovanc in dajmo reči, da je mož Alta, cifra pa v divino. Očitno ne gremo v divino, ampak gremo v smeri Alte. Spuščamo čez tole dolino oziroma čez tale kanjon v mesto Alta in tole je zelo ena zamrzena dolina, posod tečejo oziroma stojijo slapovi. Se pa temperatura tukaj že dvignila na -7 iz -19, to kot je bilo danes zjutraj. Ampak bolj, ko bomo v Primorju, bolj bojo toplejše temperature. Je pa noro ozka dolina in tlele, če srečaš tovornjakarja, gre kar malo na knap. To zdaj je še zadnji check avta, predno naredimo zadnjih 200 km do Nordkapa. Vreme je lepo, razmere bojo v redu v naslednjih parih dneh. Tudi če bo vse po sreč, bomo jutri naskočili na vrh. Zdaj, če nam rata pride do vrha v naslednjih 2 dneh, se bomo obrnili pa šli naprej dol proti Lofotom. Vsaj tak je plan. Sam pri nas nikoli ne veš. Zdaj, da pa pridemo čez na Nordkap, moramo pa iz tega fjorda, ki smo zdaj, iti na eno planoto, se moramo dvigniti in tam zgleda čistke drug svet. Evo ga, Olderfjord, oziroma tukaj je tale morje, oziroma tole vodo, ki vidite, to je Arktični ocean. In sicer Norveško morje je del tega Arktičnega oceana. In zdaj nas bo to morje spremljalo vse do Lofotov. Se bomo pa sicer mogli po isti poti vrniti nazaj do Alte in tam nadaljevati svojo pot proti Tromsu oziroma proti Lofotom. Zdaj, ko se spuščamo tukaj dol iz prelaza, ki loči Alto in Olderfjord, se približujemo obalni cesti, kjer se bomo priključili na poti
do Nordkapa in po tej obalni cesti bomo prevozili še zadnjih 100 km. Me pa tukaj najbolj skrbi, da bi temperature narasle nad ničlo, kar pomeni, da se pol na cesti naredi led, tako imenovan black ice in potem je ful nevarne razmere za voziti. Me pa nasploh tukaj skrbi vreme, kjer nazadnje tukaj na poti je bilo najslabše vreme. Dobesedno na koncu sveta, še 70 km do Nordkapa, sem pa ravno kar prevozil svoj 4000 km na tej poti, ampak tle je pa res čista divjina, pa koliko snega, pa koliko enega mraza. Sam norci pridejo klele gor v takile zimi. Noro. Mi smo zdaj prišli v Honiksveg, to je najbolj severno mesto Evrope. 30 km nas še loči do Nordkapa in danes bomo prespali kar tukaj v Portu. Še preden gremo pa na en sprehod po mestu, moram pa najprej nahraniti lačna usta. Zdaj večerja bo nekaj čisto enostavnega, se pravi cimetove rolce, ki jih kupimo kar pre-made, pa jih pol porinam sam noter v airfryer. Takole, med tem, ko se pa tole dela, bomo naredili pa še omleto z jajčki pa s hrenovkami. Čist simple. Zdaj v kombiju vedno probamo nekaj tako na simple kuhati, da jih pol čim manj posode za pomit. No, Benjamin, zdaj pa konc risank. Še bi voda, zmanjkali. Kaj ti dam? Sam. Kako gre? Kaj pa če bi dal tukaj, pa bi mi dal skupaj? Hvala, kaj si prvo. Gremo pa na sprehod, prav? Malo po mestu, malo lučke pogledati, da vidimo, kaj tukaj dogaja. Hiške, kakve so? Pa hiške, kakšne so, take rdeče. Lepa. Lahko ti pobrišeš, ne? No, tako do konca. Primaš pa podrgneš. Loži ti pa med tem brišeš. Lačka. No, bravo. No, Benjamin, pridi, gremo na sprehod. Hodaj si te. Glih je cajt za spat, zunaj pa noro sneži. Upam, da ne bo to ogrozil jutrišnjega dne. Evo, uspel nam je, Benjamin. Če smo čisto natančni, je najbolj severna točka tisle rt tamle dol, do katerega lahko pridemo pa samo peš.
je pa ene 3 ure hoje po Cevcu, tako da to ni za nas. Benjamina, ti je všeč na koncu sveta? Ha? Sam vreme imamo pa ful dober danes, ha? Benjamina va dala eno nalepko klele gor. Na, izvoli, dobro je na popej. Zakaj? Je tako, da je ne odpihne ta veter. Čudovito, naj se ve, da si jo ti napopal. Pa še eno visoko gor. Kdor pogum špara, avantur strada. Evo. Tam dol, čez tisto ogromno širino morja, je pa Svalbard. Eno otočje, do kjerga je tudi zelo težko priti. A smo prgurali? Ujavi ga! Prva točka našega tripa uspešno upravljena. Sam dvakrat sem rabil sem priti, da sem prišel do konca, ampak s ta pravo ekipo je vse mogoče. Zdaj idemo pa naprej v Lofote, kjer nas čaka še 14 dni poti, oziroma en teden proti Lofotom, pa pol še en teden nazaj proti Švedski. Gremo pa na Lofote, zdaj uradno tudi na Aurora Hunt, ki smo zdaj zaključili tole, tako da si obetamo v naslednjem tednu na Lofotih ogromne aurore. Kaj je, Benjamin? Ja. Si bil na koncu sveta? Ja. Si bil? Ja. A te kaj zebel? Sploh ne, ne? Da ne bo babic skrbelo, da te sam zebe. A ne? Reci. Zapuščamo Nordkap in gremo dobesedno v sončni zahod. Čaka pa 2 dni vožnje do Lofotov. Najprej nazaj do Alte, potem pa čez fjorde do Tromsa. Je pa tale cesta na enem delu bila toliko zasnežena pa zaledenena, da ne vem, če se bo mogel ustaviti pa dati ketne gor, ker ne vem, če bom lahko čez en klanc prišel. Zeleno na nebu. Zdaj smo se pelali tle po cesti do Alte in pogledam gor na neb. Wow, le kakšna aurora! Oh my god, crazy, vi po moji na kameri ne vidite tako dobro. Holy Jesus! Poglej, čez celo gre gor. Zdaj gremo tukaj na trajekt, ki nas bo popeljal čez fjorde v smeri Tromsa. Bomo pa s tem, da bomo šli na ta trajekt, prišparali kar nekaj časa, kar se tiče same vožnje. No, tako pa smo prispeli v Tromso, oziroma Pariz Severa se je včasih imenoval tole mesto. Je pa ful znano po tem, da si lahko tukaj vzameš turo in greš gledat kite na njihove ladje. Tromso ima okoli 70 000 prebivalcev, je pa naseljen že iz
ledene dobe so najdel prve ostanke, da so ljudje živeli tukaj že v času ledene dobe. Mi gremo pa tukaj prav posebno eno znamenitost pogledati, ki se je zdaj že vsi zelo veselimo. No, ta mitos našega Benjamina najbolj interesira in sicer najbolj severni McDonald's na svetu. Da te vedeli, da ta meni stane 50 evrov, smo tole plačali. Je bil pa to najdražji McDonald's po mojem življenju, ki smo ga kadarkoli jedli. Je pa tole mesto nasploh vidim, da zelo turistično in zelo veliko prilagojeno. Hej, Benjamin, a mi nagajaš? A boš ti kaj povedal? Je pa tole mesto zelo turistično in prilagojeno predvsem Azijcem, ker jih je ogromno in sicer jih je pa po celi Skandinaviji nasploh zelo veliko. Zelo lepo mesto, ampak pretirano turistično. Dobesedno povsod so teli štacune z spominki, takimi in drugačnimi, pa se vidi, da je večinoma samo neka kitajska roba. Je pa tu pa tam se najde kakšna jelenja koža. Drugače pa v temle mestnem središču so večinoma prebivalcev izselili ven in naredili Airbnb stanovanja oziroma takele trgovine in je vse se podredilo samo turizmu v tem mestu. Benjamin je zaspal, midva sva si zdaj naredila čaj, da se bova pogrela zunaj, ker greva malo auroro gledati, če se slučajno danes pojavi. Mami, Katinček teka, potem on leti. Lej, zberiš mi poklon. Človek ne jezi se. Najprej človek ne jezi se, pa ti. Prav. Boš, lej, mami. Kjero barvo boš imel? Po drugemu. Ena, dva, tri. Dva. Hoč poračač. Ena, dva, tri, štiri. Zdaj zapuščamo tole lepo lokacijo in gremo naprej proti Lofotom. Imamo še danes, bomo po moje še vozili.
Zdaj smo prišli v to znamenito norveško vasico, ki je v bistvu najbolj znana po tem svojem nogometnem igrišču, ki stoji kar sred otoka. Tukaj je bila tudi posneta ena reklama za UEFA, če se ne motim, in je postala viralna ta vasica in ogromno ljudi pride tukaj posnet to igrišče. Ne moram verjeti, koliko Kitajcev je tukaj po tej Skandinaviji. Zihar je 90% ljudi Kitajcev tukaj. Vsi imajo ful radi našega Tinčka, lej, taka, kar snema. Mogoče bi ga pa vsi radi pojedli, ker Kitajci jejo pse, a veš to, Benjamin? Prevladuje pa v tej vasici tipična ribiška norveška arhitektura, te belo-rdeče hiške, ki segajo do vode z romantično osvetlitvijo. Je pa tukaj mesto, kjer največ turisti vzletajo z droni. Nasploh pa za Norveško veljajo ista pravila pri letenju z drona, kot za večino evropskih držav. Me pa ti dvigli novi. Ful močno, da ne lezem na odpadu. Tako, evo. Je pa to šele začetek našega potovanja po Lofotih, ki bo trajal nažalost samo 2 dni. Smo mislili, da bomo 4 dni tukaj, ampak se bo vreme tako skisalo, da se bomo obrnili gor proti Švedski, proti Kiruni. Tako da imamo kar natrpanih 2 dni, da si vse ogledamo. Se bomo zdaj zapeljali naprej do mesta, ki se imenuje A. Točno samo ena črka in to je A. Danes smo se ustavili po celem dnevu raziskovanjem Lofotov in zdaj bomo spali danes kar na tej lokaciji. Sploh ne moram verjeti, koliko je tukaj lepo. Upam, da se danes kakšna aurora pojavi, ker je čist jasno in tale background je nor. Benjamin je zaspal, naš čuvaj tukaj ga čuva, da se mu kaj ne zgodi. A ne, Tinček, mi dva zalo greva pa malo ven auroro gledati. Mej se, Tinček. Čuvaj Benjamina. Danes je bila ena tako mirna noč, smo spali z odprtimi vrati, ker imamo zadnji na vratih tisto izolativno folijo in vzunj je bilo -6 stopinj, ampak mi smo jih imeli pa noter 24. In pa sem se večkrat zbudil po noči in pogledal zadnji čez vrata in se je večkrat videla aurora, sicer ne tako intenzivno kot prejšnje dni, ampak wow, kje smo se danes zbudili? Ker ne morem verjeti, to za mano ni slika. To je res. Mi gremo naprej proti vasi, ki se imenuje A. Imamo pa pred sabo ful lep sončen dan, zaradi tega, ker je napovedan, da bo čist brez oblačkov. Imamo pa nasploh na tem tripu ful lepo vreme že od samega začetka, kar je tudi kar malo neverjetno za ta čas in za ta kraj, v katerem smo gor na severu Norveške. Kakšen raj za fotografe so tele pokrajine. Na vsake 100 metrov vidiš enega ob cesti ustavljenega, pa stativ ven, pa slikat, pa snemat. Noro, vse te barve so res. To ne vidiš nikjer na svetu, po moje, tako kot je tlele. Te ljudi, ki vam kažem, to so vsi fotografi.
Vsi imajo vzuni stative in slikajo in snemajo. Kako ne, kaj pa taka lepa narava pa pokrajina. Zdaj smo prispeli v mesto Hanoj, kjer je najbolj fotografirana točka na Lofotih in če imate Instagram, ste jo sigurno že kdaj videli. Evo, Azijci si že ogrevajo svoje fotoaparate, da slikajo tole znamenito točko. Grem zdaj narediti en hiter shot z fotoaparatom. Sicer imam s sabo celo fotografsko opremo svojo, ki jo imam, ampak je to kompromis, ki ga moram sprejeti, da ne moram čisto vse, kar bi si želel tukaj početi. Ne moram snemati, slikati, vse editati, tako da je to en kompromis, da ne moram pol toliko slikati, kot bi si želel, pa pol malo več moram s telefonom namesto s pravim fotoaparatom. Evo, to je ta točka, kjer se čisto vsi slikajo in sicer tiste hle zadnji nekaj hiš rdečih hoče ujeti. Tole je ta idilična vasica, ki se imenuje samo A in ima tudi to tipično arhitekturo. Je pa trenutno useka, vidite, koliko visok gor pride plima. Prav dvomim, da se ta črka imenuje A. A misliš, da je to se kaj drugače, ima to pikco gor, to mora biti nekaj z nekim naglasom. Je pa za tole vasico eno ogromno, lepo, divje jezero, ko smo si ga šli pogledati. Sem hotel, da bova z Benjaminom malo trn kmetala, pa je celo zaledeneno. Tudi za sliko niso bili vsi člani družine motivirani. Je bila pa toliko bolj motivirana narava, da nam je dala tele čudovite poglede. Zdaj, to je naša najbolj skrajna, še zadnja točka tega potovanja. Zdaj bomo pa vsak kilometer bliže domu in se bomo odpravili proti jugu. In jaz sem vedno rad vozil proti jugu, ker se mi je vedno zdel, da gre vedno malo nadol. Zdaj se bomo vrnili čez cele Lofote nazaj proti Švedski. Bomo probali obiskati mesto Kiruna, če nam bo uspelo. Imamo pa tukaj časa en teden do Stockholma, ker tam Benjamin in Zala letita z letalom nazaj proti domu. Jaz se pa potem še en teden vračam po Evropi do Ljubljane. Šajse, kje je cesta? To je pa tudi za mene malo smoko grlo, moram popraviti svoje. Na peto posteljico gremo spat, da jutri probamo priti nazaj, dol, v dolino. Mi smo prišli v novo državo, na Švedsko. In včeraj nas je pričakalo orang divje vreme in smo obstali sredi enega prelaza, ki gre iz Norveške proti Švedski in so nas mogli malo reševati in pa smo peljali v konvoju in je bila cesta kar divja, nič se ni videl, veter je nesel posod, sneg je bil sredi ceste, mogli smo peljati en za drugim v konvoju, obtičali smo na norveški strani, pa nas je prišel iskati švedski plug, ki nas je zapeljal do tega letovišča, v katerem smo zdaj, ampak smo še zmeraj na vrhu prelaza in smo zaenkrat ne moremo nikamor. Bomo probali danes, če se bo dal priti v dolino, ampak je cesta trenutno še zaprta. Je bilo pa po noč minus 21 stopinj tukaj gor, pa veter je pihal 61 na uro, ampak pa se je veter umiril, pa tudi segrel se je, tako da je zdaj samo minus 14 stopinj. In zdaj se bomo tukaj postavili v vrsto za plugom, da počakamo nov konvoj, ki bo šel dol v dolino.
Te vsi tovornjaki čakajo, da grejo v dolino, so pa verjetno že par ur tukaj, če ne že celo noč. Da se malo slikati. Vzem vrsti. Zdaj peljemo v konvoju, za nami je spremljevalno vozilo, ki smo zadnji v vrsti, ampak se mi zdi, da je okoli 20 km moramo zdaj takole prepeljati en za drugim. Pa ti da bo fazi. A ti sploh tudi bo fazi. Wow, crazy je to. Zdaj smo ven iz Tahujžga, pa se približujemo mestu Kiruna, pa bomo danes probali najti en kemp, da bomo tam prespali, da bomo malo bolj na varnem zaradi tega vremena. Je pa napovedan, da bo kar 2 dni močno snežil. Je pa to v bistvu prvo slabo vreme na tej poti, ker do zdaj smo imeli res fenomenalno vreme. Tako da pač to moraš pričakovati, če se potepaš po teh krajih. Mi smo uspešno prelezli dol z une gore in zdaj smo že cel dan tle v enem kempu obtičali sred mesta, ki se imenuje Kiruna. Cel dan smo v bistvu sam počivali, nič nismo počeli. Malo smo upravili, malo smo zrihtali stvari. Jaz sem kar iz Potuša prišel. Zdaj bova z Zalo imela en mehiški večer, si bova naredila par stvari za jest, malo bova pogledala Netflix, medtem ko zunaj divja zimsko neurje, dobesedno je snega ogromno, tako da bomo videli zjutraj, pa v kaj se bomo zbudili. Evo, izvoli. No, evo, na zdravje. No, očitno še sneži zunaj. Sicer ga pa ni zapadalo toliko, kot sem mislil, da ga bo. Šile se na goli fljevka, co res? Res je bilo. Lopatka, lopatka. Vedno mi piškoti. Bomo malo zaprali oka, če zdaj pa še že kar. Makaš piškote pa. A so moji boljši, mami? Isti so. Tako. Malo pomedem avto zunaj. Prednje pa zdaj. Ja, ptičko sem pa dal na vidne pleničke. A gremo zdaj pogledati v leden grad. Kaj ga naredijo z avtom, ja? Kaj ga naredijo iz ledu. A gremo pogledati? Gremo, ne? Zdaj gremo pogledati ta znamenit leden hotel, kjer bivanje stane okoli 600 do 700 na noč za 2 osebi. Ta hotel pa vsako leto postavijo iz ledu na novo. Zvlečejo iz ene lokalne reke ven te velike kocke in pol jih izdolbejo in naredijo hotelske sobe in cel hotel in to si gremo zdaj mi pogledati. Tole je 35. zaporedni hotel, ki so ga naredili. Se pravi, že 35 zim jih delajo. Samo zato, da si ogledate, ta hotel je 80 € za 2 odrasli in enega otroka. Kako so te šotorčki izgledali, da so bili zgori odprti, ne? Takole nekako je izgledal tradicionalni šotor tukaj na Švedskem oziroma na Laponskem. Kurišče je kar noter v šotoru. Je pa glih pripeljal en avtobus oziroma 2 avtobusa iz Estonije in je kle ogromno enih turistov. Nismo še videli toliko turistov na tem potovanju. Male vrata so kar iz jelenje kože narejena, pa iz rogov. Wow, kle se prav zgubiš noter. Kje pa se je najin otrok zgubil? Ale, tako pa soba zgleda. In vsaka soba ima svojo vrsto umetnosti. Sicer, če spiš tukaj, ni neke ful zasebnosti, ker te loči samo ena takale odejca od hodnika. Ti je pa Zala želela videti ta hotel in smo izključno iz tega razloga prišli sem v tole Kiruno in moram reči, da mi ni žal, da kako imajo narejene luči. Takole izgleda osvetlitev noter v temule ledeni skulpturi. Je luč in to osvetljuje potem cel prostor. Wow, noro, kjera oglušujoča tišina. Zdaj, ko so se turisti pobrali, je kle, ne vem, če sem že bil kdaj v večji tišini. Noro. Ker piska mi v ušesih. Koliko noro, vsaka soba ima svojo tematiko. Kaj tazga še nisem v lifeu videl, je to. Wow, kakšna tišina vlada kle noter.
Tudi če je na hodniku šunder, ker so turisti, ampak le noter je pa čista tišina. Oglušujoča tišina. To morate res prideti pa doživeti, ker kaj tazga nisem še videl v življenju. Takole v ledu noter so kar luči zaledenene, pol svetijo ven in naredijo lepo osvetlitev. To je pa prezentacija nas, polarnih medvedov. Imate pa tudi tukaj kapelco, v kateri se lahko poročite. Zgleda pa takole nekako kar romantično. Kakšni nori detajli so v teh sobah noter, koliko ene energije pa umetnosti je šlo v tole. In vsako leto pol narava vzame, kar je dala. In to se stopi in drugo leto spet na novo. Kakšno priporočilo je to, da si pejte tale hotel pogledati, ker se mi zdi, da je to najbolj fascinantna stvar, ki smo jo videli na tem potovanju. Res noro, dokler ne prideš sem, si sploh ne misliš, ker jaz sem si mislil, kaj je ta spet neka turistična past. Ampak noro, res, brez besed sem. Tako kot vsak pravi hotel, imajo pa tudi tukaj šank z pijačo, ki jo dobiš kar v ledenem kozarcu. Benjamin nam je pa tudi že mizo rezerviral, a tukaj bomo popili. Kaj, mami, kaj si to naročila? Eagle has landed. Kaj že ni dosti mrzlo, pa še z ledenega kozarca. Na zdravje. Zanimiv. Če se nam je zdaj ubil tukaj. Jako sem na tli! No, tako let za koktejle zvečer imamo. Tili kozarci bojo zdržali, dokler bomo vozili na minus. Very good experience, kaj praviš, Dala? Dobar, ja. Zdaj moramo pa tako kot že 100-krat najdeti plec za spati danes. Benjamin, kje bi spal danes? V gozdu? Ali v kempu? Raje v kempu? Ne, valjda bomo v gozdu spali. Dobro jutro, da smo se zbudili pa res čist sred gozda. Se pa vidim, da že vreme malo zakisu, ker včeraj zvečer je bilo še čist jasno. Jaz imam pa zdaj en opravek, ki ga moram narediti, in sicer moram po tuš. Pa pravijo ljudje, da rabimo kopalnico v kombiju. Mi moramo v naslednjih 2 dneh priti do Stockholma, kjer Zala in Benjamin tam letita na letalo. Jaz grem pa sam naprej proti Ljubljani. One dva bosta v ponedeljek doma, jaz bom rabil pa še ene par dni za zadnjih 2000 km. Še preden gremo pa v Stockholm, si gremo pa pogledati še zadnjo znamenitost na tej poti. Sicer smo kle ostali pol kar večino dneva, mislili smo že zjutraj naprej, ampak pa sva se mi dva z Benjam šla delati igru, mami je šla malo tekedžirati, pa malo je šla pogledati tukaj okoli naravo, mi dva sva se sabljala s palcami, polk je prišla nazaj. Zdaj gremo pa naprej počas proti večeru. Zdaj za zadnjo znamenitost smo se ogledali še tale sejem, ki je 420. leto zaporedoma in traja 2 dni v švedskem mestu Jokkmokk, ki je pa tradicionalno povezano z njihovo kulturo. Prodajajo tukaj pa ogromno nekih doma štrikanih izdelkov, jelenje kože, jelenih klobas in salam,
in kates. In seveda ogromen izdelkov za mraz, razne tele doma izdelane čevlje, vložke za čevlje, kape, rokavice, šale in podobne stvari. Ker tukaj je tradicionalno do minus 40 stopinj v teh krajih. Danes je sicer 2 stopinje nad ničlo, ampak konec tedna bo že minus 15. Ful je zanimiv, tukaj kupaš en kruh, tradicionalni njihov, in pa si kar takole lahko sam namažeš puter gor. Kakšen okus ima? Kaj je testo za pico, ja? S putrom. Mi čakamo pa jelenjo povorko, ki pride enkrat na dan tukaj čez ta sejem, pa upamo, da jo bomo ujeli. A ne, Benjamin? Evo, tukaj mi zaključujemo še zadnji obisk znamenitosti na tej naši poti. Zdaj nas čaka pa dolgočasnih 3000 km vožnje do doma. Sneg se je spremenil v dež, lepe pokrajine so se spremenile v dolgočasne avtoceste. Jaz sem ravnokar odložil moje dva na Stockholmu v letališču in mene zdaj čaka 2000 km dolga pot, bom v parih dneh prišel v Ljubljano. Zdaj vam glih ta prav čas, da razmišljam o tem potovanju, koliko smo se imeli dobro, koliko smo se povezali kot družina, koliko smo videli enih lepih stvarih in lahko razmišljamo o stvarih oziroma o potovanjih, ki nas čakajo v prihodnje. Ampak definitivno se bomo vrnili nazaj na tole zimsko Skandinavijo, upam, da celo naslednje leto. Vsako potovanje, na kjer ga greš, ti nekaj da, nekaj ti vzame, ampak ne pozabite, nič razmišljati, sam pejte.